Gospod Lapajne, zdaj sem slišal, da ste vi edini modernejši režiser, ki se udeležuje tovrstnih prireditev oziroma projekcij starih filmov, ki jih arhivira Slovenski filmski arhiv. Zdaj me pa zanima, kaj si sploh mislite recimo o delu Slovenskega filmskega arhiva? Zakaj vam je to pomembno? Ja, jaz tako delo Slovenskega filmskega arhiva ocenujem samo na podlagi tega, kar vidim, kar oni pokažejo. Nisem tako dobro seznanjen s tem, kaj oni konkretno, oni po tehnično tam delajo. Bil sem enkrat v arhivu, da sem imel, ko se te filmi skrnjujo, ampak to je zelo nekolajični ogled. Drugače pa tako, ne, arhiviranje filmov je na nek način arhiviranje našega spomina. Ker film je tist medij, ki na nek način, ne glede na to, v katerem žanru je posnet, da je to dokumentarni film, da je to igrani film, na nek način ohrani nek spomin na nek čas, na neko, ni nujno, da na nek zgodovinski trenutek, lahko tudi na neko avtorsko razmišljanje. Ne? In se mi zdi iz tega stališča zelo dragoceno. Jaz sem v kinoteko pa klasične filme, pa stare filme vedno rad hodil gledati. Zdi se mi, da je v bistvu to edina možnost, da postaneš filmsko pismen na nek način, da se lahko potem sploh s to pismenostjo spopadaš tudi s sodobnim filmom. Da ne odkrivaš tople vode, da v bistvu poznaš svoje predhodnike, da veš, da to, kar v tem trenutku počneš tudi zato, ker so nekateri zelo dobro počeli to, kar so počeli pred teboj. Tako da se mi to zdi samo umevno. No? Tukaj ne razmišljamo veliko o tem, zakaj hoditi gledati stare filme, ampak to enostavno počnejo že od majhnih nog. In sem recimo v času srednje šole več hodil v kinoteko, kot je srednja šola skoraj. Tako da se mi to zdi normalno. In kljub temu, recimo, da sem danes videl filme, ki sem jih videl že prej, se mi zdi fino, da človek revidira ta svoj filmski okus in da na nek način tudi na starih ali pa klasičnih delih, lepše rečeno, ne, v bistvu sam na nek način dozoreva.